Živjo, jaz sem Žigan Krajnčan, sem artist, ukvarjam se s fusionom različnih umetnosti, trenutno me najbolj zanima povezava med glasbo in med plesom, zato sem danes za vas pripravil en cover, beatbox, petje, ples, cover od Genesis, Land of Confusion. Najlepša hvala kreatorji TV, da me je povabil, da smo lahko to posneli. Za nadaljni fusion pa mi lahko sledite na Instagramih, TikTokih, YouTubih, vseh socialnih platformah, ko obstajajo. Pa se vidimo. Lepo se najte. This is the world we live in. These are the